začetek, v 3 minuti dobljen gol. Nekako se mi je zdelo, da smo pol čez prvi polčas smo prihajali to njihovo zadnjo, tretjo cono, blizu gola, ampak nam je zmanjkala malo koncentracije, ta zadnji pas, ki bi nas lahko pripeljal do zadetka. Imeli smo tudi neke svoje šanse, ki jih že nismo izkoristili. Šli na polčas z ostankom, drugi polčas začel nekako dobro, kontrolirali igro. Dobili še ta drug gol in potem se nam je ostalo. Enostavno nismo najdeli poti do gola in to je bilo to. Lahko bi rekel, da nismo bili glih pravi, ne? Ta obraz bo treba popraviti že v naslednjih tekmah, sploh zdaj v sredo. Tako da, ja, pa vemo njihove slabosti, kje so dobri, na to smo bili upozorjeni, ampak že vsi vemo, da se nam lahko tak dan zgodi, da se lahko taka tekma pride, upamo, da jih je čim manj in gremo dalje. Mislim, da pričakujemo eno zelo, zelo, zelo dobro tekmo. Mi gremo definitivno na zmago. Cilj se nam je uvrstiti v Ligo prvakov, ne? Ciljamo visoko in mislim, da lahko javnost pričakuje tudi drugačen obraz, kot je bil pokazan danes.